Sonce vjutri zableši, posije vetr se zapodi, svet vesele barve oblije. Generalka danas, da ni ljudi notar, za kaj bi si mislili, ko mi ja zdaj to popjeval. Da se bi mogli već začinti. Prišel sem na glas mladih, da bi neke zapel. Ako sliši tebi, je mimo moj napev. Je rekel Bort Ros, da rime ne stojijo, da kot lasje od guštija štrlijo. Zakričal boja nje, da od petja ne bo nič, da vzil moj talent je glasbeni hudič. Tina mahala mi je adio, ba je od mojega petja ušesa i bolio. Lovil me Rudi je, do metlike in še dlje, bilo več želje po petju ni ne. Prepozno je, da zdaj zbežim, kar bo najbolje, da z vami govorim. Ja sam bi dobro, koliko ja znam, samo kaj bo žirija rekla, vidjeli pol, ne? Idemo. Dobro. Drago občinstvo in vsi, ki nas spremljate nadaljavo preko YouTube kanala Zika Črnomelj, dobro večer in dobrodošli na finalnem večeru Glasa mladih 2022. Iskreno upam, da je večer še vseeno dober in vam ga nisem pokvaril s svojim odličnim petjem. Obljubljam vam, da bodo vsi nastopajoči peli slabše, veliko slabše od mene. Obljubljam vam večer polno dobre, kakovostne in mladostno glasbene energije, ki ne boste pozabili še zelo, zelo dolgo.
vsaj tako dolgo, dokler ne boste odkorakali iz dvorane. In kot ste ugotovili, se bom danes veliko hecal, oziroma se bom probal hecati, ker to mi ne gre najboljše. Ampak bom vsaj probal, ne? Vi pa le gledajte, da se boste smejali, zato ker nas naša direktorca to v prvi vrsti gleda in me zelo dobro nadzoruje. Tako da prosim, da se smejte, ne? Pa sem ja na slabi luči. Časi so takšni, da vsi skupaj potrebujemo malce smeha in seveda veliko dobre glasbe. In naj vas razveselim, na pravem mestu ste. Glas mladih je najstarejši slovenski festival za mlade glasbenike, ki spodbuja avtorsko ustvarjanje in širi slovensko pesem po Beli krajini in širom države. In veste kaj? Če je meni po teh lučih vroče, naj bo i vam. Za vas imam nekaj vprašanj. In tisti, ki bo pravilno gotovo, bo dobil nagrado, za katero bi svojega očeta prodala vsaka poprečna 16-letnica. To bo fotografiranje z našim članom komisije Bojanom Cvetičaninom in ba je danes zaradi tega poprečna starost v tej dvorani 16 let. Pa da vidimo, če bo danes moj vaš srečen dan. Dobro večer, gospa, gospodična. Kako bo? Mogoče veste, koliko je star glas mladih? 20, več kot 20 let. Pravilno. Glas mladih šteje 44 let. Torej se ga organizira od leta 1978. Gospa, nič ne bo fotografirani danes. Naslednje vprašanje za vas. Kdo organizira glas mladih? Zik Črnomelj. Dajmo bolj malo specifično. Zavod za izobraževanje in kulturo Črnomelj s finančno podporo občine Črnomelj in nekateri sponzorjev. Pravilno. Gospa, za vas vi se verjetno ne bi radi slikali z njim, ampak imate vi mogoče kako hčerko. Sprašujem ja za prijatelja, ne za sebe. Aha. Ok. Redim. In še, zdaj pa da vidim to našo direktorco, če mogoče ona zna, ki verjetno ne zna. Ampak kako se imenuje stavba, kjer poteka glas mladih? To je pa kulturni dom Črnomelj, kulturni spomenik državnega pomena. Bravo. To je bil seveda moja linija, ampak to je stavba. Zaradi pomembnih zgodovinskih dogodkov v njej leta 1944 kulturni spomenik državnega pomena v lasti ministrstva za kulturo. Po vaši starosti se leč bi se raje fotografirali z našim Guštjem ali pa Rudija? Vredi. Ta vprašanja sem ja videl, da bomo mogli malo še ponoviti. Tako, zdaj pa tak, ne. Na današnjem finalnem večeru bodo mladi glasbeniki nastopili bodisi z lastnimi skladbami, bodisi s skladbami, ki so jih napisali avtori mlajši od 35 let. In na kateri izmed skladb bodo sploh prvič javno predstavljene, ravno nocoj na tem odru. Vse finalne komade pa smo lahko že slišali in videli preko spleta. Finalisti so se posneli na vajah in posnetke poslali našemu organizatorju, ki je video objavil na svojem YouTube kanalu in 14. novembra odprl spletno glasovanje. Za svoje glasbene favorite ste lahko glasovali polna dva dneva, torej do 16. novembra. Spletni glasovalci ste izpolnili kar 3574 glasovnic. Glasove preko spleta bodo pomenili 10% skupne ocene in se bodo združili z glasovi nocojšnjega glasovanja v živo. Vaši glasovi, draga publika, na izpolnjenih glasovnicah, ki ste jih prejeli ob vstopu v dvorano, bodo pomenili 30% skupne ocene. Torej bo glas ljudstva veljal skupno 40%. Ostalih 60% bo prispevala naša strokovna komisija s svojimi ocenami na podlagi ogleda današnjih nastopov. In ker smo že pri naši strokovni komisiji, o kateri ste danes že na začetku slišali pri mojem vrhunskem petju, da vam nekaj vprašam. A mogoče veste, zakaj je pevec Gušti zapustil Bigfoot mamo? Dobro. Ker ima njegova mama številko noge 34 in preprosto več ni mogel lagati o te velikosti. Draga publika, član komisije in glasbenik, Miha Guštin Gušti. Dobro večer. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Naslednji član komisije je verjetno najbolj srečen človek na svetu. Letos gre namreč v penzijo, on je pa še vedno na glasu mladi. Ha, ha, ha.
To niste vi, ampak to je naš član komisije, glasbeni novinar in strokovni sodelavec festivala, Rudi Vlašić. Dobro večer. Če boste mogoče ob Ortrosu videli starejšega moškega, ki neopazno hodi za njim in govori na mesto njega, se ne ustrašiti. To ni naš Rudi Vlašić, ampak to je njegov tolmač, ki mu ga plačuje Urad za jezikovne zadeve Republike Slovenije. Bort je namreč iz Šentjerneja in vsi vemo, kako tam govorejo. Oziroma ne govorejo. Član komisije, glasbenik in producent Borut Antončić, Ortros. Če ste mislili, da je največji tabu današnjega večera moje vodenje, ste se kar malo zmotili. Ker to je naša odlična pevka in glasbenica, Tina Marinšek. In kakor bo kmalo videti, je letos na glasu mladih prijavljenih ogromno pripadnikov moškega spola. Ko smo raziskovali, zakaj ni prijavljenih več žensk, smo ugotovili, da so njihovih partnerji ali očetje zaprli v kleti in garaže. Slišali so namreč, da v Črnomelj prihaja trenutno najbolj popularen in iskan lomilec ženskih src. Gušti, to nisi ti. To je naš član komisije in glasbenik Bojan Cvjetičanin. Draga komisija, dobrodošli. Pred dobrim mesecem so na tem odru potekale audicije za današnji finalni večer. Mladi glasbeniki so se predstavili v dveh kategorijah. Avtorski in bendovski glas mladih, osnovnošolska kategorija pa je letos zaradi premajhnega števila bila odpovedana. Bort, kako je bilo na audiciji, kakšne finaliste ste izbrali? Pa prosim po slovensko, ne po šentrnejsko. Puhi, si tle? Puhi. Bal sem. Tolmača imam se boje, veš? Ja. Boš ti povedal? Fajn je bilo, zelo, zelo veliko dobrih bendov in izvajalcev, tako da komaj čakamo, da jih tudi vi slište. Albert. Bojan, poleg zaskrbljenih očetov tvojih oboževalk, kaj si še obetate od nastojšnjega finala? Ja, jaz upam in si obetam, da bojo vsi izvajalci danes pokazali najboljš, kar znajo. Zadnji so bili pač super in upam, da bojo danes še boljši. Lepo je, da je dvorana polna, tako da bojo tudi lažje nastopali. Tako da, evo, pričakujem novega zmagovalca oziroma nove zmagovalce slovenskega glasa mladih. Hvala. In še Rudi, kako pomemben je glas mladih za slovensko glasbeno sceno? Kaj pa Rudi to ve? Zelo je pomemben. Draga komisija, hvala lepa. Lahko zasedete svoje mesta v dvorani. Današnji večer bomo začeli s kategorijo bendovski glas mladih. Bende bo naša strokovna komisija ocenjevala po kriterijah. Originalnost glasbe in besedila, uigranost oziroma prepričljivost in odrski nastop oziroma pojavnost. V kategoriji bendovski glas mladih festival odpira glasbena skupina, za katero se je res težko odločiti, kaj je bolj noro. Njihova glasba ali jami. Imenujejo se namreč pižoni. Ko slišite besedo pižoni, Na kaj vas to spomne? Bojte iskreni, ki meni je to tako malo, kot da bi pižmal, kot pa fižon imeli otroke. Kdo zna, bo oni malo več povedali. Kdo so fižoni? Poglejmo v videu s pesmijo Male sekunde s tabo. Zdravo, mi smo fižoni. Jaz sem Špela. Jaz sem Anže. Jaz sem Luka. Jaz sem Matija. Jaz sem Klara. Jaz sem pa Peter. In mi smo pižoni. Smo letošnji finalisti v bistvu natečaja glas mladih v Črnomlju.
Tako da pridite nas poslušati 19. novembra, tam bomo mi, igrali bomo naš komad, zelo je dober v našem stilu. Ja. Tako, tudi glasujete lahko za nas prek Facebooka, socialnih omrežij. Tudi tja lahko pridete za nas glasovati. Ja. To bi bilo kar super. Vabljen, to bi bilo ful fajn, če bi bilo še. Ja, ful bi bili ful veseli. Pa še fajn bi se imeli. Pa še to. No. No, čau. Adio. Čau. We'll be right back.
lepa, mi smo bili pižoni. Hvala. Začenjamo s kategorijo avtorski glas mladih. Kakor ste lahko ugotovili, se bosta kategoriji avtorskih nastopov in bendov izmenjevali. Naša zopet petčlanska strokovna komisija v dvorani bo avtorske nastope ocenila po naslednjih kriterijih. Interpretacija, intonacija oziroma prepričljivost, odrski nastop oziroma pojavnost in originalnost oziroma avtorski pristop. Prva v kategoriji avtorski glas mladih bo nastopila Meta Lukan. Mlada pevka je svojem pesem poimenovala A še spomniš se. Oglejmo si predstavitev Mete Lukan. Živa, sem Meta Lukan, stara sem 16 let in prihajam iz Rog nad Logatcem. Hodam na srednjo medijsko in grafično šolo v Ljubljano, v drugi letnik. V prostem času pa rada igram kitaro, rada pojem, rada pišem pesmi, berem, pa tudi v pevskem zboru pojem. In danes bom predstavila svojo avtorsko pesem, A še spomniš se, ki pa posvečena mojim staršem, mojim starim staršem, ki že dolgo vztrajajo na skupni življenjski poti. Tistega večera, ko sva mi dva pod luno pil, koliko je bilo lepo. Držal si me v objemu, ki dišal je po parfumu in toplem vremenu, koliko je bilo lepo. A zdaj gledava nazaj. Nič ni nama žal, ker life je mimo šel, ker bilo je lepo. A še spomniš se, ko sva zvezde štela, pa sva se zmotila, pa še nisva zmenila. Saj sva vedela, da se ne bova nikdar ločila, da bova zvezde štela, saj še pol stoletja. A zdaj gledava nazaj, nič ni nama žal, life je mimo šel, ker bilo je lepo. Čas teče, nič ne reče, kjer si ti, sem tudi jaz.
delila, pa ni za to, saj starost je kot zlato. A zdaj, aj, gledam pa nazaj, nič ni nama žal, ker life nima šal, ker bilo je lepo. Naslednji bend, Bibli Ban, je sestavljen iz zelo zanimivih ljudi. Eden je igral v glasbeni šoli harmoniko, drugi je reper, tretji je pa ta pravi sin Adija Smolarja. Dam vam nekaj časa, da si predstavljate to glasbeno kombinacijo. Vse, kar ste se predstavljali, oni niso in njihova glasba preprosto ni, ker njih je res težko razumeti. Poglejmo si, kdo so. Daleč, daleč je za naju pomlad. 3, 2, 1. Ja, gremo. Zdravo, jaz sem Tadej Kac iz popularne punk rock skupine Bibli Ban. Zelo rad igram kitaro v tem bendu. O, počakaj, malo me srbi moj nosek. No, kje sem ostal? A ja, Filip, kdo ja, sem ti? Ja, zdravo, jaz sem Filip Klemec. Jaz sem Klemec. Zelo zanimivo. Jaz sem Jani Smolar, bom. Glejte, jaz sem tako bud. Igram pas in rad pijem mleko. Ja. Jaz sem najbolj popular med pijem. Deseti v tekovanju iz ekonomije. Ja. Jani, ti jo boži. Filip, ti tudi. Ja, te zelo rad smejim in zelo rad hodim v šolo. Na tiho boži. Jaz sem tukaj frontman. No, Tadej, ti si zelo neumen. No. No, to pa je res bilo neprijazno, Filip. Mislil sem, da sva prijatelja. Neumen dojenček. Ne, neška, ti bo, Filip. No, to je za naš intervju vse. Kaj, to je to? Hallo, wir sind Bibli Ban von Venedig Graz. Lift me up and service me. I'm the dirty for your bricks in a tree. Water can clean my body now, but my soul will never be purified. There for the long, long night, the winner game, you have to lose your fight. You're
it's gonna happen is that. To me, they have me lost, he's giving, come on, and you're the next one. Luka Drmič se nam bo v avtorski kategoriji predstavil s pesmijo Sam. Luka še vedno ni dojel, da je konec epidemije, zato je preprosto ves čas sam. Še vedno se drži policijske ure, a še malo, delo doma in je v izolaciji preprosto sam. Drage dame in gospodje, Luka Drmič. Zdravo vsem. Moje ime je Luka Drmič in sem 23-letni glasbenik iz Celja in trenutno zaključujem fakulteto za medije v Ljubljani. O glasbi pa, glasba je bila zame vedno nekaj neprecenljivka. Z njo sem rastel, se razvijal, odkrival stvari vse in se je skozi leta pokazal, da je to tudi moj najljubši, najboljši način izražanja. V tem času sem se naučil tudi par instrumentov, nekaj v glasbeni šoli, nekaj sam. O kvaliteti igranja posameznega instrumenta bi se dal debatirati, ampak to drugič. V zadnjih dveh letih sem pa občutil neko strast za pisanje komadov v slovenskem jeziku, tako da se mi je zdelo to tekmovanje perfektna priložnost. No, nek prvi korak je to, da glasba v mojem življenju ne ostane samo strast, ampak lahko postane tudi nekaj več. Tako da upam, da vam bo komad všeč in vam želim lepe češ naprej.
eden dobim priložnost, da pokažem svoj komad, bi rad sem povedal nekaj, kar nisem predstavil že prej. Spremljate me dva odlična glasbenika, na levi je Ur Hedrih, ki špila kitaro, in za mano je Luka Logar, ki je na bobni. Tako da upam, da vam bo komad všeč in je tokrat v trio izvedbi. Novit se zbudim in zavem, da iz te more ne moram se zbudit. Vzdihi so globoki, ja dušim se, pred realnostjo ne moram več se skrit. Oči izgubile so tančico, misli še petajo vse bolj na glas. Pogled je usmerjen v krivico, ki bolj in bolj vsak dan lasti si čas. A me slišiš, ko kličem na pomoč, a me vidiš, povlečem me v noč. Neko pred osodom se stemlil, bi mi takrat podala plan, če rečem ti, da vsega ne zmorem sam. Se in skušam premislit, kaj lahko dejansko naredim. Zavedam se, da plavam proti toku, poganja me misel, da preživi. A misliš, kličem na pomoč, a me vidiš, povlečem me v noč. In kraj v teko se še stemni, bi mi takrat podala plan, če rečem ti, da vsega ne zmorem sam. We'll be right back.
sega ne zmorem sam. Kaj vi znate, ki je najbolje, da je človek sam? Na zapuščinski, bravo. Naslednja glasbena skupina Žur trdi, da njihova pesem ni hit. Tako so jo namreč sami poimenovali. Dragi žurovci, mislim, da smo ugotovili, da tega ni potrebno ponavljati. Drage dame in gospodje, glasbena skupina Žur! Glasba nam pomeni druženje in sproščanje. Na glasu mladih se bomo letos predstavili drugič. Zaigrali vam bomo avtorsko skladbo Toni Hit. Vsak nekje v sebi nosijo, vsak budi se svojo pesmijo, ki iskreno jo prorad ima in za njo priteče solzica. Bog pa nam se nismo prebudi, marsik to pesem spremeni, saj to sluša raje tuji glas, bolj pomemben mu je zlati.
Nuša Bezjak se je nadela umetniški vzdevek Džun. Svojo pesem pa je poimenovala Kot iz sanj. Nuša, se vem, da sanješ o dopustu, ampak ni več juni. Novembra smo, kmalo bo treba požgati sveče, kmalo bo treba jelko krasiti. Božič bo, ne pa razmišljati o juniju, dopustu, morju, sladoljet pa tako naprej. Poglejmo vsi, kdo je zaspana in zasanjena Džun. Živjo, moje ime je Nuša Bezjak, prihajam iz okolice Ptuja. Sem bivša dijakinja konzervatorija za glasbo in balet v Ljubljani, kjer sem končala jazz petje. Po končanem konzervatoriju pa sem se odločila vzeti eno leto prosto, z namenom, da delam na svoji avtorski glasbi, da se poskušam povezati in sodelovati za čim več slovenskimi glasbeniki in si tako pridobiti čim več izkušenj, ter se predvsem dobro pripraviti na sprejemne izpite študija pop petja v Rotterdamu, ki me čaka kmalu. Na tekmovanje Glas mladih sem se prijavila prav za tem razlogom, v bistvu, da me lahko ljudje spoznajo, da lahko z njimi delim svojo glasbo in jim dam možnost, da se z njo poistovetijo, jo občutijo in v njej uživajo. Upam, da boste tudi vi uživali v moji skladbi z naslovom Kot iz sanj in upam, da bo tudi za vas prav taka Kot iz sanj. Hvala. Prav lično.
Hvala. Lesni štromi se nam bodo danes predstavili s pesmijo Tisti dan v tednu. Drage fantje, samo da niso tisti dnevi v mesecu, ker ne vem, kaj bi ženske rekle oziroma pripadnice nežnejšega spola, če bi o tem prepevali. Lahko vam iz lastnih izkušenj povem, da ni nič dobrega. Drage dame in gospodje, lesni štromi! Jaz sem Jan. Sem Marko. Sem Tiven. Jaz sem Urban. In mi smo Lesni štromi. Sem band z Dolge gore. Naša muzika govori pa predvsem o dilemah naših vrstnikov, pa raznih dogodivščinah, po lokalnih klubih in tako naprej. Sem bubner v tem bandu. Igramo predvsem kitarsko glasbo. Začeli smo z našo muziko približno eno leto nazaj in zdaj vadimo v moji Gorci. Prijavili smo se na ta natečaj zato, ker se nam zdi pametno, da bi se na tak način pokazali Sloveniji, kdo smo. Pa itak bi rad spoznal Manco na Kolpa festivalu, tak da. Vsem nam v bendu se mi zdi, da je dosti bolj kulsko, da smo na odru, ko bo pod odrom in da lahko povemo nekaj malo bolj na glas. To se mi zdi, da je to neka rdeča nit celotnega benda. Samo, samo. 3, 2, 1, bum, pa se neha video. Dobro, Čerče Nomen. Mi smo Lesni štromi. Danes smo ene dve urce pa pol doma. Samo nam nekak seda okolje. Ful je fajn tu. Tule, če bote lačni, ene 200 metrov dole, ful fajna pizza. Mi smo že bili, tada priporočamo, da 11 ima odprto. Tedna. Marko! Wow! Spet prihajam tisti dan v tednu, ko jaz s tebi najskrivaj zahajam. Praviš da? Da se počutiš super, studijem upam, da dobe me ne zalotiš, da si že na poti. Ne grem predaleč, da ne bi kaj zajelo, ne govorim kaj dosti, da ne bi česa preveč povedal. Ne čutim več kolen, tudi ti si vedno lepša, sonce šla je spati in pa moja kvaliteta. Držim razdaljo, da se ne ohladi. Jo držim dosti blizu, da je ne izgubim. Aj, Črnomir, tu je en glas za mladek, glas mladih. Zdravljenske filme sem gledat začel, erotične knjige s police vzel, na netu vroč forem načel. Z
da na mesto besed ponašal mi tlač, čeprav vedno sem dober, govori mi, da sem slab. Vem, da veš, da je nevarno igrati se te igre s tabo, vedno znova se zamem in samo dilema me drži, da obraz rečem ti iskreno in resno, kar že dolgo mislim si. Držim razdaljo, da se ne okladi. Jo držim dosti blizu, da je ne izgubi. Hvala, mi smo bili in smo lesni strome. Mamica! Iza Korpar nam bo zapela in zaigrala svojo pesem Pod obokom. Ali ste mogoče vedeli, da je v nekoč v starem mestnem jedru Črnomlja bila gostilnica Pod obokom? In ko si prvič prišel tam, si za pijačo dobrodošlice vedno dobil šnops. In ko si ga spil, potem res nisi vedel, ali si Iza ali Pod obokom. Le kdo je torej Iza Korpar? Poglejmo. Zdravo, sem Iza Korpar in prihajam iz Ormoža. Stara sem 17 let in trenutno obiskujem tretji letnik druge gimnazije Maribor. Sicer sem 5 dni na teden v Mariboru, ker stanujem v dijaškem domu, drugače pa sem še vedno v srcu čisti Ormožan. Danes se bom predstavila s mojo avtorsko pesmijo z naslovom Pod obokom. In sama pesem je nastala letos med počiticami. Navdih za pesem pa sem našla po enem avgustovskem večeru, ko smo z družino opazovali zvezde, tako da pesem najverjetneje govori o trenkih in o kometih. In res upam, da vam bo pesem všeč, tako da uživajte. Sam pod samnim nebom čutim roso te trave pod mano, želim si ta ustala bi za zmerom, kot se taj objeta strmi v noč neznano, nikjer ni nobene luči, posod je tema, le zvezde, kometi, planeti, luna, mi dva objeta v noči sva pa malce zasanjene in zaljubljena. Oh,
oči sem bomba oba in vsa se bo zdelo tako lahko dotaknila se vse zvest in ogledala si vso galaksijo ujela zvezdne meglice svojo pes mislila, da te zvezde le za naju žarijo ker mi dva po robo konec na neka. Pripravljena sva na potovanje, ker zdaj naju nič ne more zmesti. Ko pade utrinek bo z neba in vse bo smetlo, res svetlo, da videla oči sem bomba oba in vse se bo zdelo tako lahko doteknila. So galaksijo ujela, zvezdne meglice svojo pes mislila, da te zvezde le za naju žarijo, ker mi dva. Izgubiva se v objemi kot v črni luknja, izgubiva se v cujih galaksija. Ker mi dva po robokom ne zna neka. Ko pade utrinek bo z neba in vse bo svetlo, res svetlo, da videla oči sem bova oba in vse se bo zdelo tako lahko dotaknila se vse zvest in ogledala si vso galaksijo. Zvezdne meglice svojo pes mislila, da te zvezde le za naju žarijo, ker mi dva po robo konec na neka. Hvala. Naslednja glasbena skupina se imenuje Love Charade. Pa vi mogoče veste, kako se to prevaja tipičen belokrajnc. To je ena cerada, ki jo vzemeš s sabo, ko greš se žensko na zmenek. Ki nikdar ne znaš, kaj se lahko zgodi, da jo boš lahko rabil. Znate, kaj mislim. Lahko bo padel dež, toča. Pri ženskah nikdar ne znaš, ja sem se to naučil. Drage dame in gospodje, Love Charade. Kara imam vlogo pevke do bandu. Jaz sem Zala, jaz sem pomerka in sem tudi ritem. Jaz sem Marek, igram bas, tudi ritem sekcija. Jaz sem Izabela in igram ritem gitaro. Sem pa Luka in igram solo gitaro. Glasba nam v bistvu pomeni nek užitek, da me zabavno na koncu dneva se zbrati skupaj in igrati muziko. Zmer nas vse razveseli. Še vedno slišim tvoj prezlad.
ker bi radi nastopili na Cancer Festu, pa ker je težko bendu samemu posneti video spot in vsaka pomoč se nam pride zelo prav. Ajde, se vidimo, glasujte za nas! Okay. Dobar večer. Hvala vsem, ki ste prišli in pojte sanjati z nami. Ljubimo vas.
Naslednja nastopajoča glasbenica Kiki bo baje kmalo dobila hrvaško priznanje reda za zasluge. In zakaj? Namreč, ko je iskala idejo, kakšno umetniško ime bi si izbrala, si je raje kot Frufru ali Šumi, slovenskega proizvajalca, nadela ime Kiki. Saj se vsi spomnimo tistih ta dobrih starih hrvaških bombonov, kaj ne? Kiki se bo danes predstavila s pesmijo Galaksije in kot sama pravi rada, bilo kuda, Kiki svuda. Živjo, jaz sem Kiki in prihajam iz Ljubljane. Pišem svoje pesmi in jih zdaj že eno leto nastopam in pojem. Bila sem na klubskem maratonu, ena izmed maratonk, in sem dobila zdaj že malo več izkušenj z nastopanjem. In na Glas mladih sem prijavila svojo pesem Galaksije, kjer z mano igra kitarist Jaka Florjančič. In pesem govori o eskapizmu oziroma o tej želji potem, da bi pobegnili v nek drug svet. Upam, da vam bo moj nastop všeč. In to je to. Duša je previdna, vse vidi skozi filtre, prihodnost ima variacije, raziskala je vse. V moji glavi so svetovi, vsi pisani in mračni, vseh oblik in velikosti so njihovi junaki glavni. Zapreš oči, predstavljaš si, v svojih sosvetovih in svojimi pogledi na nje. Kdo od nas je sploh resničan? Jaz mislim, da ne spadam sam, a vsaka skrb za zdaj izgine, jaz ničesar več ne potrebujem. Saj dokler nisi morja videl, luža te lahko osreči. Zapreš oči, predstavljaš si, pa vidiš galaksije. Zapreš oči, predstavljaš si, plastični pokrovčki vina svetijo se kot dragulji. Saj tukaj sem se izgubila, a tam vse bolj jasno vidim. V svoji luži srečna bom, v glavi bo pa morje, prelepo bo in pisano, življenje drago moje. Saj dokler nisi morja videl, luža te lahko osreči. Zapreš oči, predstavljaš si,
zapreš oči, predstavljaš si. Hvala. Šesti metek je tik pred zdajci spremenil naslov svoje pesmi. Najprej so želeli peti o pozitivi, a ker so se vsi od njih odmikali in so na njihovem koncertu bili prisotni zgolj starši, člani istega gospodinstva sicer, so poiskali zamenjavo. Saj vemo, kako je, če se dan danes pozitiven. Ime pesmi so zato spremenili v negativo, njihov logo pa iz dveh črtic v eno. Se razumete tisti testi 2-1, 2 je slabo, 2-1 je dobro. Kak bo, bo. Šesti metek. Mislim, da si zasluži en aplauz tudi organizator tega dogodka, se pravi Glas mladih, en aplauz za njih. In seveda, mi nastopajoči, da se trudimo in vas zabavamo vso noč. Upal da se se dobro bo izteklo v glavi boril se z vprašanji ali res je vredno preveč sem se bal da bom izgubil to kar mi pomembno je se izpojim še zari želiš si Zdaj zapiraš v sebe, ne nabirela Pusti zaj, malo le, svetlovo naj te ozije Ne bodi žalostna, padaš daj na poti Naj te to ne zmoti, sreča v temle, skriva se Vse izpojim še, zari želiš si
ki ga živiš ti, sonce obsije te, pride čas, tudi kraj, kjer radi svoje namene, in svi ti imaš roka, padaš daj na poti, naj te to ne zmoti, sreča v tamle, skriva se. Želiš si, saj misli sama, so se izpojiš, če sami želiš si. Lep večer. Eriku Zavalovšku bi lahko rekli sodobni Sokrat. Zakaj? Ker če je Sokrat trdil, da ve, da nič ne ve, Erik trdi, da je napisal pesem, ki ni pesem. Tako je namreč poimenoval svojo pesem, ki je pesem, ampak ni pesem. Sledite, kaj ne? Ker jaz tudi ne. Najboljše, da nam Erik pove. Drage dame in gospodje, Erik Zavalovšek. Dobro večer. Moje ime je Erik. In pravkar ste me spoznali na precej globoki osebni ravni. Ne vem, koliko vam je bilo to všeč. Upam pa, da vam bo všeč naslednji komad. Naslov pesmi je Ni pesem. To je naslov pesmi. Je to naslov? Sem včeraj slišal pesem o sanjah, o roži in eno hudem geštelu. Sem slišal pesem o prvi ljubezni, eno o cartanju hotelu. A nobena ni pesem zajela to begajoče srce. Nobena ni objela, lila upanje. Pa sem malo čečkal po papirju, le za se. V verzih dvori v semirju, da me vžge. To ni pesem za slovo, ni pesem za proslavljanje. Ne pojem je za deklice,
ki rade bi bile ljubljene. To ne pesem za slovo, za prilično utrujene. Ko komaj še gori srce, plamen reže majhanje. Danes spojem tebi soncu in rožam krojiva lepe si spomine. Poljubljam pike lepotne, raziskujem nežne hribe in doline. Vem, da se še kdaj zgubima, vem, da naju še kdaj mine. A raje, ko da se sekiram, spet zvenile bodo čečkarije. To ni pesem za slovo, ni pesem za proslavljanje. Ne bojem je za deklice, ki rade bi bile ljubljene. To ni pesem za slovo, ni samo reče sanjarije. Kancona o bolesti, ali o tožne litanije. Je želja, je trma, ljubezen je skrna, na dihe in volja, tajna vesolja, po konc me drži. Kaj se ta pesem ni, o ljubezen, se napisam. O ljubezen, se napisam. Hvala lepa. Glasbena skupina Cherry Flavored je svojo pesmijo poimenovala Fire in the Head, po naše ogen v betici. Po letošnjem poletju je res dobro, da je ogen zgolj v njihovih glavah. Kaj se vi predstavljate, da je bilo ki drugdje. Pa kdo bi to pogasil? Vsi znamo, da Slovenci kanadera nimamo. Edini helikopter, ki ga imamo zagasiti, je šopaglih pred 20 minuta gor na Kredarico, pa dva češka turista, ki so še v Japonkah gor. To znamo vsi, kak je. Češko je češko. I kak sem ja bil včeraj pri mojemu dedotu, rak jo je palo, ne, itak za je cajt. Eno 25 litrov je ven dobo, pravi on meni, kaj boš ti Karolo propeljal, ne. Ja gledam Karolo, a mi gor v Ljubljani, ko smo bili včasih, smo rekli, samokolnica. Pravi vredi. I on meni, ti si češki. I čuješ ti babo iz druge strani, ti si bil isto češki, ko smo se mi naspoznali, ne. Pa je rekel, bodi tiho, hodi kuhat. In tako je bilo to. Ampak naši Cherry Flavored bodo popevali malo drugače in ne bodo koj moj dedek, ki je rad ruknil kakega, ne? On je rajši ruknil dva. Tako da, drage dame in gospodje, Cherry Flavored. Dobar večer, smo Cherry Flavored. Ja, servus in jaz sem Aran Andrejšič. Basist, glavnem, ja. Prihajamo iz Celja, igramo predvsem avtorske komade, imamo kar raznolik repertoar, igramo predvsem funk, rock, rock. Glasba nam pomeni zelo veliko. Skoraj vse. Ja, dost. V glavnem, skladba, ki jo boste danes slišali, je ena izmed naših mnogih avtorskih. Eden izmed prvih naših avtorskih komadov. Upam, da bote uživali, tako da... Pa fej splaskite, ja. Splaskite. Pa tagite nas na Instiču at Cherry Flavored Official. Uživite. Adio. 26 tag si vriče za to. Thank you.
see your eyes behind the curtains where we lie. Just a bit of man in my mind. Thoughts and reasons why we met. A perfect storm for us to forget. Standing there all cold and wet. I feel a fire in my head. A fire in the head. A fire in the head. I feel a fire in my head. A fire in the head. Barely move. A vision lies ahead of doom. What's a metric film let loose through a room of laughter and broad smiles. In a trance we walk for miles. Despite the tears that we have shed, I feel a fire in my head. A fire in the head. A fire in the head. I feel a fire in my head, a fire in my head, a fire in my head, a bell of fire. Hvala, Žomelj. Dore Tomori, naslednje nastopajoče ne bomo spraševali po navdihu za svojo pesem Mosquito Bite, ker smo prepričani, da je ta ideja zaživela letos poleti in naj zaploska tisti, ki so ga piknili vse trije komarji letos. Takega aplauza še mislim, da danes nisem dobil. Hvala lepa. Ko je Dora ob svojo nočne lučke iskala naslov komada, je bilo slišati nekako takole, ki so mi poslali video. To je bil mikrofon, ne? Bilo je. Bzz, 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 tup. Ga je vsekal. Še enkrat. Bzz, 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 tup. Au! In tako so oni dobili pesem na slov Mosquito Bite. Znači po naše, grizno me je komar. Komar je v griz. Zato je to i taki bilo, ne? Kako so mi rekli. Dora Tomori. Ok, počutam se, kada sem na Zoomu z novim profesorom in se rabim ful hitro predstaviti. No pressure.
Živjo, jaz sem Dora Tomori, stara sem 19 let in se z glasbo ukvarjam 8 let. Začela sem na klasični glasbeni s klavirjem, pa sem se pa sama naučila osnove kitare in ugotovila, da mi tako ful bolj sede ustvarjati, ker nimam pojma, kaj igram in se ne ukvarjam s tem, kaj igram, ampak sam gre. Na tak način ustvarjam že 2 leti. Nocoj bo sad malo nastopila Timotej Poznič in Max Rozman, s katerima smo prejšnji teden posneli mojo plato. Tudi nocojšnji komad Mosquito Bite bo na plati, ki bo šla enkrat spomladi. Govori pa o nezaželenem vračanju nezaželenih občutkov, tako kot je pič komar, pa te mogoče naslednji dan še bolj srbi, kot te je prej, čeprav si mislil, da je že konc. And that's it. Enjoy! When I first saw your eyes, it didn't mean much to me. Let a year long go by, I let myself believe I never thought. Now it's like a day old mosquito bite, it starts to itch again. Wish I never let it end the way it did. My heart hurts quite easily, still I feel relief, it's better over with and done. My heart hurts so easily, left me out to bleed, now I'm over with and done. Looks turn into stairs, I made myself aware of all the ways I wanted you. Never meant to be another point of view you'd use against my loving you. Now it's like a day old mosquito bite, it starts to itch again. Really wanted to stay friends, but you made that the end. Quite easily, still I feel relief, it's better over with than done. My heart hurts so easily, left me out to bleed, now I'm over with than done, over with than done, over with. Over with them.
Hvala. Ker ima kdo morda kako kozo za prodat? Direktorca morda bi imeli kaj? Vidim, da župana ni, ne bomo vprašali. Namreč naslednji band z imenom Superhuman Goats in pesmijo Iščeš, išče novega člana. Tako da, če kdo slučajno pozna kako kozo, ki lepo bleji, ali pa špila bas kitaro, naj se oglasi dol v male oglase v Šparu, ki so obešeni več en teden. Več o Superhuman Goatsu, pa v video in potem bodo zaigrali pesmico. Jure! Zala! Tadej! Urban! Že mislim Superhuman Goats? Prihajamo iz Vajdušne. Skupaj igramo že 4 leta. Oj! Dobar večer. Malo tehničnih težav. Bas od Urbana ima malo treme, tako da je en aplavz prosim.
bo, zdaj pa bo. Čakaš, da mi poveš, kam grem, kam padava skupaj, najdeva svoj refren. Vzemi me samo, dvigni me v zrak, razsvetli mi temo, odpihni proč ta oblak. Ne vem več, ki sem in kam grem, čutim le željo. Hvala za potrpežljivost. Uživajte še naprej. Tako. Predstavilo se je 15 glasbenih točk v dveh kategorijah glasa mladih 2022. Draga publika, če še niste, izpolnite obe glasovnici. Glasujete lahko samo za enega avtorja in en band. Torej lahko obkrožite samo enega na posamezni glasovnici. V nasprotnem primeru bo vaša glasovnica neveljavna. Ko obkrožite, jih bodo naši organizatorji, ki jih prepoznate po lepih belih Nobel srajcah, pobrali na vaši desni strani. Predajte svoje glasovnice do prvega v vrsti, da jih bodo organizatorji tudi lažje pobrali. No in tudi naša petčlanska strokovna komisija je opravila svoje delo in ocenila vse nastopajoče. Draga komisija, sedaj se lahko umaknete iz dvorane in v miru seštejete točke. Prosim en velik aplavz za našo strokovno komisijo. Zdaj pa, kako ja vidim, mi vi nekam resno držite. Čeprav sem vam ja rekel, da se malo smejte, ki bo direktorca gleda, in ja znam, da ne bo plače, če še ne boste smejali.
Zaradi tega vas bom spet malo štrafal, kar pomeni, da pridem malo do vas. Gospod, kdo bo zmagal? Na koga bi si vi upali staviti enih 150 evrov? Najboljši. Najboljši. Jaz se bi stavil. Sem vi slabo v njih, verjamete. Dali bi onda 200 evrov, ja bi jih vzel. Gospa, kaj pa vi? Kdo so bili vaši favoriti? Bibliban. Bibliban. Vedi? Zdaj se lahko malo smejete, zdaj sem bil dol prvas. Mislim, da je tudi čas, da si malo odahnete od mojega vodenja in od mojih vprašanj, ker sledi odmor za štete glasov. Predstavili se nam bodo trije zmagovalci lanskega glasa mladih in sicer vsak s svojima dvema avtorskima komadoma. Na lanskem glasu mladih je v kategoriji osnovnošolski glas mladih zmagal Ljubljančan Max Koren s pesmijo Prevrt nazaj. Zdaj mi je pa Max dal eno kaseto. Kako ste rekel, da moram ja to prevrtiti? Še? Tok, da bo šlo noter. Tok, da bo šlo noter. Drage dame in gospodje, dokler ja to prevrtim, Max Koren. Normal. Pa seveda ne tudi dober večer komisija. Ne. Danes bom zaigral dva avtorska komada in ta prvi komad, ki ga bom zaigral, je pač lanskoletni zmagovalni z naslovom Prevrt nazaj. Človek noter pa je fuč, kaseta že mal znucana je, muzika se zvrtela že. Nisem vedel, kaj me še čaka, zato spoznal sem tvojega očaka. Ta povedal mi je, kaj je dober, tako je pršil čist na okover. Ne privrt mi nazaj, da te slišal bom še kdaj. Da skuhu si bom čaj in da bom hotel jod nazaj. Ko začel sem si služil dnar, ni mi bilo za nobenega mar. Vsi so vedel, kaj jaz hočem in da se bolj s tem tudi sočem. Daj privrt mi nazaj, da te slišu bom še kdaj. Da skuhu si bom čaj in da bom potujot nazaj. Daj privrt mi nazaj, da te slišu bom še kdaj. Da skuhu si bom čaj in da bom potujot nazaj. Thank you.
In ko končal bom svoj life, vem, da bom sprožil velik fight. Stvari bojo počašle iz hiše, na konc bo rekel, nema više. Te prevrd mi nazaj, da ti slišu bom še kdaj, da skuhu si bom čaj in da bom hotujot nazaj. Ti privrt mi nazaj, da ti slišu bom še kdaj, da skuhu si bom čaj in da bom hotujot nazaj. Ti privrt mi nazaj. Ti privrt mi nazaj. Da bom hotujot nazaj. Hvala. Naslednji komad sem napisal v sodelovanju z znano pomursko pesnico Saro Kager. Besedilo te pesmi je pač del njene poezije, zbirke z naslovom Indigo, ki je pač doživela že več ponatisov. In naslov pesmi je Pesem o tistih. Pesem o tistih, ki so drugačni, ki močijo nočen in samo svoj glas. Za tistimi ostajajo globoke stopinje, za njimi rodi drugačen se čas. Takšni, ki gledajo zvezdne utrinke in čutijo, če je kdaj kdo na tleh, ki znajo človeku najti svetlobo in jim nemir si je v očeh. Tisti takšni vsi jih poznamo, ki v sebi vedno mer nosijo smeh, ki ne trpijo laži in krivice in hodijo včasih po stranskih poteh. Tisti takšni vsi jih poznamo, ki v sebi vedno mer nosijo smeh, ki ne trpijo laži in krivice in hodijo včasih po stranskih poteh. Tisti, to so tisti, takšni so tisti, ki jim nemir sije oče. A tisti, to so tisti, takšni so tisti, ki jim nemir sije oče. Takšni so tisti, ki so baje čudni, ker njim pomembno zlato in oblast. Njim je le važno, da človek v sebi venomer nosi resnico in čast. Takšni, ki gledajo zvezdne utrinke in čutijo, če je kdaj kdo na tleh, ki znajo človeku najti svetlobo in jim nemir si je v očeh. Tisti takšni vsi jih poznamo, ki v sebi vedno mer nosijo smeh, ki ne trpijo laži in krivice in hodijo včasih po stranskih poteh. Tisti takšni vsi jih poznamo, ki v sebi vedno mer nosijo smeh, ki ne trpijo laži in krivice in hodijo včasih po stranskih poteh. Tisti,
to so tisti, takšni so tisti, ki jim nemir sije v oči, tisti, to so tisti, takšni so tisti, ki jim nemir sije v oči. Najlepša hvala. Lep večer še naprej, Črnomelj. Brežičanka Adriana je na Glasu mladih 2021 zmagala v kategoriji Avtorski glas mladih s pesmijo Najine tišine. Verjetno se sprašujete, kje je dobila navdih. Ja bi rekel v bloku po 22. uri, ko je mogla biti čista tišina. Dame in gospodje, Adriana! Max je bil lani nižji od mene, leto se pa višji. Thank you.
Hvala lepa. V tem komadu so bile besede torej odveč, v tem ta drugem so pa premalo. To je samo ti. Samo ti, ta nasmeh nihče ne riše, kakor ti, še na mojem srcu piše, samo ti, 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 samo ti. Samo ti. Nič na svetu me ne briga, samo ti. Nič na svetu bolj ne mika, kakor ti. Nišče prej ni razumel me, kakor ti. Vse imam, če mi ostaneš. Samo ti, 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 samo ti. Hvala lepa. Na lanskem glasu mladih so v kategoriji bendovski glas mladih zmagali Pamži iz okolice Žalca s pesmijo Nori na Majo. Slišal pa sem, da so kot zmagovalci nastopili na Kessel festivalu, ni bila samo Maja. Je bila še Špela, Petra, Ines, Anja, Vita, ni več Špela, Katja, Mateja, Vita, Alja, Nina, Klara. Tako da jaz bi se na vašem mestu bal te vaše Maje. Zmagovalni bend glasa mladi 2021, Pamži!
Jaz pa rad bi slišal, rad bi slišal, da je tole pravljica. Rekli so, da je že šla. Jaz pa nočem slišat, nočem videt, da ne bo me vedno čakala, dokler diha mam čas ostat. Dokler diha, ma je to smo, kar bi rad. Dokler diham, bom pel letel, dokler diham, bom pel letel. Zaigral sem vse, kar sem imel. Zdaj pa vidim, zdaj mi žal je, da sem počel, kar ne bi smel. Pravijo, da zdaj je z njim. Da je v redu, da je srečna, da tokrat je zares odšla. Dokler diham, mam čas ostat. Dokler diham, je to smo, kar bi rad. Dokler diham, bom pel letel, bom pel letel. Dokler diham, bom pel letel, bom pel letel. Zdravo, mi smo Pamži, zaradi naslednjega komada smo danes tu, Norje na Majo. Tistega septembra ljubezen smo odkrili, ko so šolko novo v razred smo dobili, lepo Majo s črnimi očmi. Lepo Majo s črnimi očmi. Nikomor ni bilo jasno, kaj se nam dogaja. Vedeli smo le, da ime je Maja. Nova punca v naši ulici. Lepa Maja s črnimi očmi. Nori na Majo, wapa. Sivili smo nori na Majo, wapapa, wapapara, nori na Majo, wapapapa. Vsi smo trepetali, koga bo izbrala, Maja pa se je le skrosno nasmejala, nova punca v naši ulici. Lepa Maja s črnimi očmi.
Vsa se naša klapa na ulici je zbrala, ko Maja svoja cucka me sprehod je peljala. Svoja cucka ščrnimi očmi, svoja cucka ščrnimi očmi. Hvala za povabilo, lep večer. Dragi obiskovalci, zdaj pa šalo na stran. Prišli smo do ključnega trenutka, razglasitev letošnjih zmagovalcev glasa mladih. Glasovi spletnega glasovanja ter nocošnji glasovi občinstva tukaj v dvorani Kulturnega doma Črnomelj in ocene strokovne komisije so sešteti. Kot sem že povedal, ste gledalci s spletnim glasovanjem in nocošnjim glasovanjem v živo prispevali 40% skupne ocene posameznega finalista. Ostale 60% pa pomeni ocena strokovne komisije. Le kdo bo zmagovalec v kategoriji avtorski glas mladih? Prosim vseh 7 finalistov, da še enkrat pridejo na oder. Pridružijo se mi naj. Meta Lukan, Luka Drmič, Kiki, Nuša Bezjak Džun, Iza Korpar, Erik Zavolovšek, in Dora Tomori. Dajmo še en aplauz za naše nastopajoče. Nagrado bo podelila Anja Pavlin, ki jo vabim na oder. Anja Pavlin je novomeščanka, samozaposlena v kulturi, pevka, producentka glasbenih vsebin in pisateljica glasbenih besedil. Pevka pri novomeški indie-pop zasedbi Tretji kanu in ljubljansko-novomeški zasedbi etnoelektronske zvrsti Indigo. Anja Pavlin je soustanoviteljica Zavoda produkcijske hiše in založbe Inja Music Records, pod katero ustvarjajo perspektivni glasbeniki novega novomeškega vala. Je organizatorka festivala Novomeško poletje in festivala nove novomeške glasbe, agentka za glasbeni PR, marketing ter velika podpornica sveže, kakovostne domače produkcije ter glasbenikov, ki ustvarjajo iskreno z agendo ljubezni.
Podelila bo akustično kitaro podjetja Quant D.O., dve vstopnici za Kolpa Castle Music Festival 2023 in snemalni dan v studiu Lotus Music. Zmagovalec tudi prejme zmagovalno kresničko Glasa mladih 2022. Zmagovalec avtorskega Glasa mladih 2022 je Kiki. Krše fotografiranje. Hvala vsem dragim avtorjem, ki se lahko vrnejo v zaodrje. Vi, publika, pa še en velik aplavz za našo zmagovalko. In katera je najboljša glasbena skupina bendovskega Glasa mladi 2022? Naj na oder pridejo člani vseh osmih bendov. Pižoni! Kličemo pižone! En aplavz. Bibli ban! Glasbena skupina Žur. Superhuman Goats. Lesni štromi. Love Charade. Šesti metek. In Cherry Flavored. Dajmo še en velik aplavz za zamudnike. Nagrado bo zmagovalcem podelil Franci Kek. Franci Kek je bil organizator 17. zaporednih festivalov Rok Otočec od leta 1997 do leta 2013. Rok Otočec je bil v določenem obdobju največji open-air festival na področju bivše Jugoslavije. Na njem so med drugimi nastopili tudi Fun, Love and Criminals, Living Color, Asian Dub Foundation, Stereo MCs, Shumba Wamba, Henry Rollins, Liquido, Galexico, Emil Bulls, Billy Talent, Papa Roach in ostali. Mnogi pa vedo, da je bil Rok Otočec mnogo več kot le nastopajočih na glavnem odru. In še to, Franci Kek je pred 40 leti skupino COF sodeloval na našem Glasu mladih. Najboljši bend Glasa mladih 2022 bo iz rok Francija Keka prejel snemani videospota, ki ga podarja Via Studio in igranje na glavnem odru Castle Kolpa Music Festivala 2023. Najboljši bend bo tudi zaigral v centru Črnomlja na koncertu Glas mladih po Glasu mladih
30. decembra letos v sklopu novoletnega Direndaja. Po zimi pa bodo zmagovalci pri nas zaigrali še na enem koncertu, ki ga bo organiziral Mladinski kulturni klub Bele krajine. Seveda pa zmagovalci prejme tudi zmagovalno kresničko Glasa mladih 2022. Najboljša glasbena skupina Glasa mladih 2022 je... Superhuman Goats! Skupno fotografiranje. Draga publika, zaploskamo še enkrat vsem bendom, ki lahko zapustijo oder. Ja, dobro, ja, ja. Po slišanem mislim, da je komisija imela prav. Bolje, da jaz govorim kot pojem, čeprav traja skoraj trikrat dlje. Danes se je predstavilo toliko mladih perspektivnih glasbenikov, da se ne čudit, če bo drugo leto Eurosong tudi v Črnomlju. Sem poslije bote mogli vid direktorca poiskati malo drugega boljega voditla, Ba je Mario Galunič takrat fraj. Najlepše se zahvaljujem vsem, ki ste kakorkoli pripomogli, da je Glas mladih 2022 zares uspel. Hvala vam za smeh, aplauze in se vidimo naslednje leto. Prisluhnimo torej še enkrat obema zmagovalcema letošnjega festivala. Najprej avtorskemu in nato še najboljšemu bendu Glasa mladih. Drago obiskovalki in obiskovalci, Vam želim veliko dobre glasbe ter iskrenega smeha. Lahko noč. Hvala še enkrat. Hvala Glasu mladih za to priložnost in za kitaro. Ne vem, če veste, ampak ta kitara je imela nekaj problemov, ker ima magnete pokvarjene ali nekaj tazga in zaradi tega smo jo mogli drugače ozvočiti, tako da nam bo nova kitara full pro prišla. Ja, no, hvala še enkrat. Ja, ok. Duša je previdna, se vidi skozi filtre, prihodnost ima variacije, raziskala je vse. V moj glavi so svetovi, vsi pisani in mračni, vseh oblik in veli. So njihovi junaki glavni. Zapreš oči, predstavljaš si, sem obkoljena.
ustvarjeni bili so zame, v svojih so svetovih in svojimi pogledi na nje. Kdo od nas je sploh resničan, jaz mislim, da ne spadam sam, a vsaka skrb za zdaj izgine, jaz ničesar več ne potrebujem, saj dokler nisi morja. Plastični pokrovčki vina svetijo se kot dragulji, saj tukaj sem se izgubila, a tam vse bolj jasno vidim, v svoji luži srečna bom, v glavi bo pa večer. Zdaj dela Urban.
eden pa drugi. To bi bilo pa narodno zdaj. Okay. Se čakaš, da mi poveš kam gre, kam pa da vas skupaj najdemo svoj refren. Vzemi me s sabo, dvigni me v zrak, razsvetli mi temo, pihni proč ta oblak. Ne vem več, ki sem in kam grem, čutim le že. Še kličeš, tvoj glas je ti šepej, skupaj pojdiva v hrupen in prazen svet. Zavrti me nežno, kam se ti mudi, pozabiva druge in stopiva na tri. Ajde! Najlepša hvala vsem. Hvala vsem. Lepo se imejte.